Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, drage študentke, dragi študenti, cenjeni gostje, dobrodošli na Filozofski fakulteti na okrogli mizi, ki je pravzaprav zelo ravna. Kot vidite, imamo na Filozofski fakulteti okrogle mize ravne, da bomo pa vsaj ustvarili občutek okroglosti, so pa mene postavili v občinstvo. Dobrodošli torej na Filozofski fakulteti na letošnjem otvoritvenem dogodku Dnevov enakosti spolov, ki že tretje leto poteka tukaj na Filozofski fakulteti. Hvala lepa za popravek, četrto leto poteka, lansko leto je bilo tretje, ne seveda, letos četrtič. In ti dnevi so med drugim rezultat ene od naših zavez v načrtu za uveljavljanje enakosti spolov na naši fakulteti. Ta načrt je maja 2020 sprejel Senat Filozofske fakultete. Najprej besedo predajam dekani Filozofske fakultete, profesorici, doktorici Mojci Schlamberger-Brezer, ki danes sicer ne more biti z nami, nam je pa poslala video sporočilo in upam, da nam tehnika zdaj ne bo zatajila. Spoštovane kolegice in kolegi, spoštovane udeleženke in udeleženci okrogle mize, spoštovani študentke in študentje, dragi gostje. Lepo pozdravljeni na dnevih enakosti spolov, ki na Filozofski fakulteti vsako leto potekajo med 8. marcem in začetkom sejma akademske knjige Liberak. Letos bo to 21. maja. Žal vas letos zaradi vnaprej planiranih dogodkov, ki se upadajo z otvoritveno okroglo mizo, nagovarjam nadaljavo. Ampak tako je bilo tudi leta 2022, samo da so bili takrat razlogi drugačni. Zakaj dnevi enakosti spolov? Najbrž prisotnim ni treba razlagati. Tistih, ki bi razlago potrebovali, pa običajno ni blizu. Pa vseeno, ker je treba na enakopravnost, enakost pri obravnavi, pravičnost, kar naprej opozarjati. Lani smo v okviru dnevov enakosti spolov prav na prvi okrogli mizi izpostavljali problematiko mladih in dostopanja do družbenih položajev, služb, stanovanj in nekako zaključili, da so problemi vezani predvsem na kapitalistično družbeno ureditev in odnos do vrednotenja dela znotraj nje. Sicer pa mlajše generacije večinoma enakopravno gledajo na svoje sodržavljanke in sodržavljane in sprejemajo drugačnost. Vsaj v okviru akademske skupnosti imamo opravka s takimi mlajšimi generacijami, in to nam je v veselju. Razveseljuje me tudi, da je na letošnjem programu veliko dogodkov, ki jih organizirajo študentke in študentje. Ti se bodo predvsem posvečali različnim vidikom enakosti spolov, kot so spolna vzgoja v slovenskem prostoru, seksizem v javnem prostoru, seksualno delo in njegove spremembe v današnjem času, ter kronične bolezni žensk, kot je endometrioza, ki v javnosti pogosto ostajajo spregledane. V svoji sredini imamo generacije, ki se zavedajo sebe in sveta okrog nas in ki se spopadajo z izzivi, ki jih prinaša družba. Naša družba je v krizi. Če se ozremo na okoli, so stvari zelo pereče. Blizu nas divjajo vojne, izvaja se genocid, svet se ponovno oborožuje. Civilno prebivalstvo, otroci in predvsem ženske so največje žrtve, saj se soočajo z nemočjo in nujo, da nekaj storijo, da nekako popravijo vso to škodo. Tudi letošnja okrogla miza se ukvarja z ženskami, ki so bile družbeno odgovorne, ki so znale, vedele, pa vendar so si težko izborile besedo. S tako imenovano pozabljeno polovico. Lepo pozdravljam moderatorja pogovora, profesorja doktorja Romana Kuharja, ter urednice, akademikinjo profesorico doktorico Alenko Šelih, profesorico doktorico Milico Antič-Gaber, profesorico doktorico Marto Virginela, prvo založnico knjige gospod Daniel Tuma, založnico druge izdaje, predsednico Združenja Ona ve gospod Marto Kost in predsednico uprave Loterije Slovenija gospod Romano Gerardon, ki bodo spregovorile o pomenu ohranjanja spomina na pozabljene, spregledane, ali namenoma za zamolčane ženske in njihove dosežke v našem okolju. Želim vam konstruktivno
in navdihujočo debato. Hvala lepa dekani za ta uvod in za to, da je pravzaprav upravila del moje naloge, ker je že povedala, o čem se bomo danes pogovarjali. Kot rečeno, na današnji okrogli mizi bomo govorili o knjigi Pozabljena polovica, portreti žensk 19. in 20. stoletja na Slovenskem. Knjigo so leta 2007 uredile Alenka Šelih, Milica Antič-Gaber, Alenka Puhar, Tanja Renar, Rapa Šuklier in Marta Verčinela. Knjigo pa je izdala založba Tuma skupaj s Slovensko akademijo znanosti in umetnosti in te knjige že dolgo časa ni moč več kupiti v naših knjigarnah, ker je pošla kljub temu, da je bila prva izdaja še enkrat ponatisnjena. No, v teh dneh se bo to spremenilo oziroma se je že na pobudo Združenja Ona ve in ob pomoči Loterije Slovenija je knjiga doživela nov ponatis. In to je dovolj dober razlog, da danes, dan pred Mednarodnim dnevom žensk in ne Mednarodnim dnevom žena, to je, bojim se, še vedno potrebno poudarjati, da torej danes pregovorimo o tej knjigi in o nujnosti vračanja ženskih zgodb v zgodovino, iz katere so bile pogosto izbrisane. Dekanja je že povedala, kdo sestavlja današnjo okroglo mizo, naj še enkrat ponovim, z nami so akademičarka in še vedno ena od redkih članic Slovenske akademije znanosti in umetnosti s poudarkom na članicah, se je številka res da povečala, ampak vendarle ni tako zelo visoka, kot bi recimo v Ona ve želeli in želele. Sicer pa zaslužna profesorica na Pravni fakulteti, doktorica Alenka Šelih, dobrodošli. Profesorica, doktorica Marta Verčinela z Filozofske fakultete. Profesorica, doktorica Milica Antič-Gaber, tudi z Filozofske fakultete. Z nami je tudi Tanja Tuma, pisateljica in založnica prve izdaje knjige Pozabljena polovica. Magistrica Marta Kos, predsednica Združenja Ona ve. Dobrodošli na Filozofski fakulteti. In gospa Romana Žirandon, predsednica uprave Loterije Slovenija. Tudi vam izrekam dobrodošlico in hvala vsem skupaj, da ste se odzvali našemu povabilu. Profesorica Alenka Šelih, vi ste bili pobudnica tega celotnega projekta in če se ne motim, se je vse skupaj začelo s kavo in branjem časopisa Delo. No, za kavo pravzaprav nisem prepričan, za časopis Delo pa, zaradi tega, ker ste v delu leta 2000 prebrali oceno knjige Velike ženske v zgodovini in ta ocena, ki jo je napisala Alenka Puhar, vam je takrat ponudila neko inspiracijo za to, da ste pomislili na to, da tudi v Sloveniji potrebujemo tako knjigo. A nas lahko popeljete četrt stoletja nazaj v tisto obdobje in tisto jutro, dopoldne, večer, ne vem, kdaj ste brali ta časopis, ko ste prebrali to oceno in pomislili, tudi mi potrebujemo tako knjigo. Hvala lepa najprej za naše obvezljive besede. Res je točno to, kar ste povedali. Moje raziskovalno delo ni bilo nikoli, oziroma je bilo minimalno povezano z ženskami in to z enim zelo specifičnim vprašanjem žensk. In sicer z ženskami, storilkami kaznivih dejanj, oziroma z mladoletnicami, ki so izvršile kaznivo dejanje. Torej, to je bil moja edina povezava raziskovalnem delu z ženskim vprašanjem. Ampak, ko sem dejansko prebrala to oceno v delu, ne spomnim svoje, da je bilo večer, zjutraj ali zvečer, tudi ne vem, če sem kavo pila, najboljš ne vem, od tega četrt stoletja, kot ste rekel, ne. No, ampak takrat se mi je zdelo, da bi bilo pač prav, da to nekaj podobnega naredimo tudi v Sloveniji. In ker nisem niti poznala raziskovalk, ki se ukvarjajo z ženskimi vprašanji, sem se obrnila enostavno na Alenko Puhar in ona je bila tista, ki mi je kompletno skupino, ki je kasneje postala uredniška skupina, predlagala. In začeli smo pravzaprav, kako bi rekla, na eni strani malce naivno z delom, ker si nismo predstavljali, kako velik zalogaj bo to.
Dobivali smo se, delali smo vse poleg svojih rednih obveznosti, torej to je bilo, če smem tako reči, prostočasna aktivnost. In imeli smo to srečo, da je inštitut, ki sem ga v tistem času tudi še vodila, je bil zelo, tako, zelo ljubezniv, nam je omogočal, da smo imeli v knjižnici sestanke. Imeli smo dve bibliotekarki, ki sta bili res, verjali sta za najbolj ljubeznivi bibliotekarki na univerzi in sta nam vedno kavico skuhali in tako, torej bilo eno prijetno vzdušje. No in tam smo potem počasi, korak za korakom, seveda delali pa smo 7 let, ravno zaradi tega, ker to ni bil nek projekt, ki bi ga financirala agencija, ARRS. Toliko o začetku. In vse so bile pripravljene na to moje povabilo, so se vse odzvale in bile pripravljene delati. Ko ste začeli raziskovati te zgodbe, v uvodniku omenjate, ste naleteli tudi na nekatere ženske, katerih rezultati dela so bili v družbi široko sprejeti, poznani, medtem ko njihove osebne zgodbe, kdo so bile one kot ženske, pa pravzaprav v celoti izbrisane. Omenjate recimo rodovnico Felicito Kalinšek, ki je leta 1868 izdala kuharsko knjigo, ki je bila v Sloveniji 20-krat ponatisena, predstavljam si, da tudi 20-krat razprodana, ampak o njej, o njenem življenju pa pravzaprav ni znanega veliko. Kako ste vi osebno doživljali ta simbolni izbris žensk? Kaj vas je najbolj na nek način šokiralo, pa mogoče tudi inspiriralo pri tem delu? Ravno. Glede na to, da se, kot ste rekli, ne, s tem področjem sami posebej niste ukvarjali. Ja, nisem predstavljala, da se lahko to zgodi. Ravno pri Felicito Kalinšek, celo mislim, da je bilo najmanj 27 izdaj te kuharske knjige. In avtorica, ki je to pripravljala, je bila Katarina Marinčič, torej znana pisateljica, in je bila res pripravljena zbirati podatke in je enostavno rekla, razen tega, da je bila rojena, da je bila redovnica in da je umrla, skoraj ničesar ne vemo. Meni se je zdelo to naravnost neverjetno, popolnoma nesprejemljivo tudi. In tudi pri nekaterih drugih smo naleteli na podobne težave, je pa res, da smo poskušali ta manko nadomestiti s tem, da smo izvajali intervjuje ali s sorodniki teh žensk, včasih tudi z kakšnimi poznavalci, torej znanci, prijatelji, skratka, skušali smo najti neko osebno vez. Zato, ker v samem prispevku, ki smo ga imenovali portret, smo pa želeli dati ne samo delo te ženske, ampak tudi pokazati njeno osebnost. Če se ne motim, je Marta na tem zelo ustrajala, ona je tudi zelo pripravila ta vsebino tega portreta. Zdaj se mi naredili lep most do kolegice, ki bi jo rad vprašal. Marta Berđenjera, vi ste 2006 izdali knjigo Ženska obrobja, opis žensk v zgodovino Slovencev, v kateri na nek način že obravnavate ta izbris ženske zgodovine in zapisali ste, kako pomembno je vračati ženske zgodbe nazaj v zgodovino, da te akterke ne nastopajo samo kot bleda senca zgodovine moških, tako ste zapisali. V tej luči me zanima kot zgodovinarka, kako vidite doprinos te knjige k temu izbrisu žensk in ženskih zgodb iz zgodovine, in s kakšnimi metodološkimi prijemi ste se lotili teh težav, ki jih je profesorica Alenka Šelih omenjala? Torej, izbris pomeni ne samo simbolni izbris, tudi povsem fizičen izbris, odsotnost podatkov. Ja, mislim, da je moje osebno ukvarjanje z zgodovino žensk bilo zelo vezano na okolje, v katerem delujem tu na tej fakulteti. In na razmislek o tem, kako moja generacija kolegov je spregledovala in še vedno spregleduje, danes zagotovo manj kot v preteklosti, zlasti mlajši kolegi, prisotna ženska v zgodovini. In
bom rekla, ta prestop od mojega raziskovanja k tem sodelovanju pri tej knjigi je bil svoje seveda razumljiv, samoumeven in mislim, da zlasti biografski pristop, ki ga ta knjiga pač ponuja, je ključen, če želimo sestaviti plejado ženskih likov, ženskih osebnosti, ki delujejo na različnih pogojih in prinesti v nek, bom rekla, postaviti v neko kolektivno zavest. To, kar se meni, takrat, ko smo delali to knjigo in nasploh pač, ko raziskujem prisotno delovanje žensk preteklosti, se meni zdi vedno zelo zanimivo, da ženski liki, ženske osebnosti, ki so bile svoj čas tudi vidne, lahko se v drugi generaciji, v drugi generatorji, za drugi, za naslednjo generacijo, za mlajšo generacijo postanejo povsem nevidne. In to se da zelo dobro videti, recimo, če preučimo slovensko žensko časopisje od Slovenke do ženskega sveta in potem po drugi svetovni vojni našo ženo in tako naprej, ta pozaba. In tu bi na to nam opozorila pač, kako so nekateri bili skoraj da jezni, jaz se spomnim nekaterih kolegov, da smo tej knjigi dali ta naslov. Imeli so pripombe, to ni pozabljena polovica, to je kvečjemu, mislim, zase ne spomnim, kakšne alternative so dali, ampak tega elementa, te reakcije, ki je bila tako zelo, bom rekla, skoraj nekako užaljena, da smo si upali dati ta naslov, kvečjemu prezrta, jaz zdaj se spomnim, druga beseda, ki po mnenju teh ljudi, ki so to danes lahko kritizirali, bi morali kvečjemu govoriti o prezrti, ampak ne o pozabljeni. Jaz pa mislim, da je ta pozaba izredno pomemben element, ker se dogaja ciklično in ker se dogaja vedno znova in na njo moramo opozoriti. Zdaj, če tako zaključim še to, ta biografski moment, kot je povedala že prej Alenka, smo ga poskušali pač realizirati z zbiranjem biografskega gradiva, z oporo seveda, ki so nam dajali številni že biografski prispevki, kajti to je vendarle ena od značilnosti, bomo rekla, samega ženskega časopisja, da zelo hitro išče vzornice in zelo hitro objavlja neke biografije in to vidimo bodi si v Slovenki kot v ženskem svetu in kot potem v časopisu, ženskem časopisju, ki izhaja po letu 45. In seveda mi smo to poskušali, to gradivo sestaviti in pridobiti še ustna pričevanja. Seveda pri tem, čeprav so nekateri zapisi tudi literalizirani, smo si v bistvu zelo prizadevali, da je bilo naše delovanje čim bolj znanstveno in po vseh kriterijih, ki jih bodi si biografske študije, kot tudi ženska zgodovina pač upošteva. Preden vas vprašam glede intervjujev, ker so vedno spominski, ker to je seveda vedno tudi na nek način selekcija podatkov, kakšno vlogo in na kakšen način kot metodologija v zgodovinopisju ta metoda ima. Me v bistvu zanima samo še en detalj, ki ga tudi omenjate v vašem uvodu in to je, da so ženske zgodbe pogosto bile povedane skozi relacijo teh žensk do moških. Ravno prejšnji teden sem bil na eni okrogli mizi, kjer je Simone de Beauvoir bila omenjena kot partnerka Jean-Paula Sartra, brez tega, da bi bilo njeno ime sploh omenjeno. Samo partnerka Jean-Paula Sartra, 2024 pišemo. Zanima me za čas, ki ste ga vi raziskovali, konec 19. stoletja do zgodnega 20. stoletja, a je ta način prikazovanja žensk skozi relacijo do moških standard? Jaz bi rekla, niti ne, ne. Če se obrnemo v 19. stoletje, druga polovica 19. stoletja je zelo zanimiva, zlasti v tem prostoru, kajti pojavljajo se ženske, zlasti mlada dekleta, ki delujejo, večkrat zelo enakopravno z moškimi kolegi. Jaz mislim, da ta tema moškega, ženskega, intelektualnega prijateljstva v 19. stoletju, drugi polovici 19. stoletja sploh ni bila še dovolj raziskana, zlasti odnos recimo Marica Nadlišek, ne nazadnje tudi Zofka Kveder, Mlado Slovenci. Tu so imeli ogromno podpore. Jaz sem se spraševala, ali so naslednje generacije žensk imele toliko podpore strani intelektualcev, kdajkoli kasneje.
ker se to da prav v teh virih videti, kako dejansko zarnik, podgornik, da sam navržem nekaj imen, menijo, da bo slovenski narod se razvil, ko bodo tudi ženske izobražene. Ne? In ta linija, v bistvu, ki se zgleduje po ruskem svetu, ne, je tudi, mislim, to recimo zdaj, o tem govorim tudi v knjigi, ki jo bomo jutri predstavili, ki je šla ravno kar pri prvi University Press, to, da se v tem prostoru ženske zgledujejo po tistih emancipatornih vzorcih, ki nastajajo v Pragi, ki nastajajo pač ne nazadnje tudi v določenih segmentih poljske družbe in tako naprej. Ne. Tako da tu seveda pa, jaz mislim, da potem v 20. stoletju, ne, če odzamemo stran, seveda tudi pomislimo samo na tiste številne ženske like partizanke, ki so potem postale povojni zdravnice, načelnice raznovrstnih oddelkov, večkrat so jih so bile v družbi prepoznavane kot žene nekoga. In žal mislim, da je ta tradicija močno ostala. Da zaključim sam, recimo to včeraj sem brala neke spomine, ki so bili zbrani v 70-ih letih, slovenskih partizank in opisujejo nekatere kot recimo Vipotnikova in še druge opisujejo ta strašen napor, ki so ga ona vložile zato, da bi bile smatrane kot enakopravne. Skratka, in zato so se podajale v najhujše akcije, fizično tudi nevzdržne situacije, zato da bi dokazale svojo enakopravnost. Ano, lahko samo še v dveh stavkih, zelo na kratko to metodo intervjuja pojasnite. Skozi vidik tega, kar je pogosto vredno očitano, ne, da so intervjuji neka subjektivna pripoved o življenju nekoga, ki si ga poznal, s katerim si mogoče bil v prijateljskem odnosu, jasno je, da potem govoriš samo pozitivne stvari ali pa da so ti spomini selekcionirani. Kako zgodovinopisju to metodo obravnavate in kako ločite med tem, kar je uporabno in tem, kar je sentiment, recimo. Ja, tu je toliko zgodovinopisja in neke generacije ustne zgodovine, da se tega ne da reči in obnoviti v dveh besedah, res. Jaz mislim, da je soočenje s subjektivizmom, s subjektivnim odnosom vse prisotno in bom rekla, omenja, da tisti, ki intervjuje se seveda, predvsem tisti, ki analizira gradivo, je opremljen vsem znanjem, da pač zna to subjektivno prepoznati in analizirati, tako na kratko. Milica Antič-Gaber, a vas lahko samo prosim, da mikrofon objasnete, ker sicer bo začelo iskati. Hvala. A nam lahko na kratko opišete, kako je to delo potekalo, ampak preden vam dam besedo samo, da v številkah opišem to knjigo. 129 portretov je v njej, besedilo je pisalo 60 avtorjev in avtoric. Si težko predstavljam, kako ste se koordinirale in pogovarjale. Hkrati ste naredili 60 intervjujev, zbrali ogromno gradiva in tekste je pregledalo 19 recenzentov in recenzentk. Skratka, že številčno gledano velika skupina ljudi, pa me zanima, na kakšen način ste to počeli, ker ste to počeli izven institucionaliziranega raziskovalnega projekta, ki bi ga recimo financiral ARRS oziroma Danes Anis. To je bilo popoldansko delo, v dobrem pomenu, ki bi se Sime ekonomije. Tako kot je povedala že profesorica Šelih, ko nas je zbrala pod njenim okriljem in v inštitutovi knjižnici, smo same seboj pripeljale tudi naše kolegice, ki so nam pri tem pomagale. Ste pomagale pri zbiranju gradiva. Sicer sta bili to dve, danes že docentka Irena Šelišnik, mislim, da bi morala biti tukaj. Ki je potem nadaljevala to njeno delo in v bistvu sta bili neke vrste organizacijski sekretarki, če lahko temu tako rečem, Alenka. Sicer smo se pa vsaka zase v svojem polju obračale po pomoč tudi na kolegice in kolege, ki jih poznamo, da v teh pač poljih delujejo. Tako da smo zbirali gradive po osebnih vezeh, kot je to običajno, po arhivih, gradive smo iskali
ali tudi v nekaterih zapisih, ki so že bila objavljena recimo v reviji Jana, tedanji, ne, že iz leta 70, ja, ker stajala serija člankov o nekaterih ženskih, tako da smo tudi tisto uporabile. Skratka, pletli smo socialne mreže na različnih, vsaka na svojem različnem področju, ki smo ga potem tudi sledile in poiskale različne piske teh besedil. Pisanje besedil je bil poseben zalogaj, če se tega lahko spomnimo. Vsaka zase na svojem polju smo zbrale avtorice, ki bi lahko pisale portrete. Ženski smo jih že izbrali, ker nabor in izbor bo zapravo v tem času nekako kar spontano potekal, ne? Medtem kot da je bilo najverjetne malo drugače. In smo glede na področje poiskale mogoče avtorice in takrat izdelale tudi neke vrste navodilo za pisanje portretov. Pri čemer smo poskušale seveda na eni strani ohraniti to rigoroznost, ne, o kateri je govorila Marta, kar zadeva metodologijo, tudi če je bilo potrebno narediti kakšen intervju ali iti po kakšno gradivo v kakšno mestno ali kakšno drugo knjižnico ali kakšen drug zavod. Potem pa tudi seveda so nastajale zgodbe, ki so imele tudi precej oseben pridih, ne, kar seveda ni nič narobe, ampak poskušali smo poenotiti te pristope. Ne? Tako da je bilo potem kar nekaj tega organizacijskega in uredniškega dela z avtoricami teh biografij, da smo poskušali dobiti nek model, ne? ki je bil postavljen na vse te kategorije, če lahko zdaj še te kategorije navedem, ki smo jih takrat upoštevali, to so bile literatura, glasba, ples, likovna umetnost, gledališče, film, šolstvo, družboslovje, politika, medicina, pravo, humanistika, redovnice, zdravstvena nega, šport, turizem, mecenke, tako da, ne? Za vsako to področje potrebno pisati drugače, ne? Ni mogoče enega enotnega modela, tako da smo malce prilagajale in se potem z piskami besedil tudi posamično večkrat dobile in usklajevale. Tako nekako je potekalo to nastajanje. Je pa seveda ta raznolikost stilov, ki je v knjigi posledica 60-ih avtorjev in avtoric. Če sem prav razumel, na koncu ste sklenili, da je to prednost te knjige, ker je v tem smislu seveda bolj raznovrstna. Knjiga je šla leta 2007, torej 7 let po tisti kavi in časopisu Delo, in je bila enkrat ponatisnjena, kar pravzaprav govori o velikem uspehu te knjige. Profesorica Virginila je omenjala pomisleke glede naslova knjige, kakšni so bili pa drugi odmevi. Najbolj šokantno je bilo to, da je knjiga takoj, da je takoj pravzaprav pošla. Išla je sicer decembra, ne? In je zelo hitro pošla. Tako da to je bilo 1. novembra, konec oktobra. Skratka, konec leta je bilo to. Ja, tudi konec leta. Mene je presenetilo to, da je za tiste razmere tako draga knjiga, za mene je bila draga, tako hitro pravzaprav pošla, kar je pomenilo, da so jo ljudje pograbili, da je bila dobrodošla, v nasprotju z razmišljenjem nekaterih založb, ki niso bili takega mnenja, in da torej tudi ni bila predraga za nekaj takega, kar ta knjiga prinaša. Zdaj seveda jaz mislim, da ni bila predraga, ne? V tistem času pa sem tako razmišljala. Knjiga seveda je tudi nekaj, lahko bila in tudi verjamem, da je bila nekaj vrste reprezentančno darilo lahko, ne? Ampak to reprezentančno darilo je nosilo neko večjo vrednost. Ne? Se mi zdi, da je, tako kot je, sta obe moji predgovornici rekli, to je bilo res neko arheološko delo, ne zame. Nekaj seveda je bilo že napisanega, ampak veliko tega ni bilo in dokopati se do takega števila portretov je pač zahtevalo določen čas. Jaz zdaj sama niti, ne, če bi me kdo vprašal, res da je 7 let, ne vem, če je dobro, jaz sem pa pač čisto. In če se ne motim, je ta knjiga sprožila nekaj novih projektov, da, ne? Da, ampak bi se za trenutek vrnila še malo nazaj, pred tem. In danes mi je Alenka povedala nekaj, živela sem torej koliko let, 25 let v zmoti.
ker sem mislila, da je Alenka Puhar Alenka Šelih poznala tale koledar. Ne vem, koliko od vas ve za ta koledar. To je koledar, ki je nastal na tej fakulteti, zato še posebej ponosno, da tukaj še enkrat obujem spomin na njega. In sicer je nastal v okviru predmeta, ki sem ga vodila še kot nezaposlena na tej fakulteti, ampak povabljena k sodelovanju, ki izbiramo predmete, ki smo rekli ženske, zasebno, javno in politično. In zbrala sem skupino študent, ki je poskušala, oziroma ki je izbirala gradivo, pomembno za zgodovino žensk, ampak iz celotnega sveta. In to gradivo, ko je bilo zbrano, je bilo meni bilo tako drago in se nekaj to težko zavreči. Ne. Sama sem pa že poznala take koledarčke iz tujine in sem očitno uspela se tiče podanje urad za žensko politiko, da je to knjižico tudi tako lepo oblikovano tudi izdala. Naj povem še to, da navežem za naprej, da so tukaj omenjena imena študentk, ki so sodelovale pri tem projektu. Bilo jih je kar nekaj in seveda nosilec predmeta že pokojni dr. Iztok Saksida, Simona Grafol, Tatjana Štur, Patricija Verdin in Renata Mezek. Ni pa omenjena zdaj že izredna profesorica, doktorica Tašer, a ne, ki pa je kasneje zbrala celo ekipo, koliko let kasneje, Veronika? Veliko let kasneje, zbrala novo ekipo okrog sebe in rekla, da izdaja hčerko pozabljene polovice, tej hčerki se pa reče nepozabne. To je eno od nadaljevanj te knjige, ki je izjemno bogata in lepa in v enem delu širša, zajema širšega bazena. Poglejte si jo. Sicer pa tudi lepo slikovno opremljena. Ampak to ni edina stvar. Ne? Zelo kmalo, pa z letnice spet ne vem, je mesto žensk uprizorilo nekaj portretov na trgu, na zvezdi. Ja, tam, kako se reče, zdaj kot sam prostor cel za prireditve, reče se trg, pred univerzom. No? In kasneje, še kasneje je nastala pozabljena polovica novega mesta, tako da Tanja Tuma, upam, da ne citiram krivično, vi ste rekli, da je pozabljena polovica gibanje. Sprožila določeno gibanje in očitno je res sprožila določeno gibanje. Če bo pozabljena polovica dobila še kakšno sorodnico, bomo razkrili ob koncu. Tanja Tuma, vi ste bili založnica te knjige leta 2007, ampak pravzaprav ne prva izbira, pa ne mislim s tem nič negativnega. Knjigo je namreč zavrnila večja založba, jo ne bomo imenovali. Me zanima, zakaj je vaša založba Tuma to knjigo sprejela in tudi meni ste omenili, da je bila to ena od najljubših vaših izdaj, prav zaradi tega gibanja, ki ga je sprožila. Kakšno gibanje je sprožila in kako ste razmišljali takrat, ko ste sprejeli to knjigo v objavo? Torej, knjiga je včasih najde založnika, ampak preko osebnih povezav in tudi tokrat je šlo za mislim, da ste se poznala gospa Marta Večinela in naš glavni urednik Goran Potočnik Črne in je nekako naneslo na to knjigo. Naneslo pa pogovor zaradi tega in sicer antologija slovenskih pesnic v treh delih. To smo naredili na lastno iniciativo skupaj s dr. Ireno Novak Popov. Smo takrat, ona je pač s svojimi študentkami, študenti raziskovala, kaj se je dogajalo z slovensko poezijo na tej strani. In seveda to je bilo mukotrpno delo, ker v prvem in drugem delu je bilo zelo malo prvem nobene pesnice, ki bi izdala svojo lastno pesniško zbirko. Mislim, da je bila edina Fanny Hausmann, ki je prišla, ampak posthumno. V drugem delu pa je bilo nekaj več potem pesnic, ampak skratka, situacija, smo že poznali ta diskriminatoren odnos
na področju književnosti. In ko smo izdali to prvi del antologije, ne, je bilo v bistvu, smo tudi šli v, pač, na tisoč izvodov, to so zelo dragi projekti, tiskarsko, in če se naredi majhna naklada, zato ni nič ceneje, ne. In ta knjiga je pošla v enem letu. To je bilo fascinantno, prvič poezija, drugič neka neznana imena, ampak moram reči, da zelo veliko pesnikov slovenskih, vseh generacij je takrat reklo, našli smo svoje korenine. Mi zdaj vidimo, odkot smo tudi mi črpali, ne da bi to vedeli. In tako je pač prišel tudi rokopis na naše uredniške mize, Pozabljene polovice. Moram reči, da smo bili mi mehna založba, 30 do 50 naslovov smo naredili različnih letno, različnih leti. Seveda smo izdajali tudi literaturo, večinoma prevodno. In mene je ta rokopis takrat zelo fasciniral, sploh ko sem našla svojo vzornico v njem, Miro Mihelič, vzornico tako po tej aktivistični strani, kar pač delam za PEN, za slovenski in mednarodni, in tudi vzornico po njeni umetniški plati, ne, kot pisateljica. In tudi sama sem poznala problem, da recimo veliko del slovenskih, ne samo pisateljic, tudi pisateljev, mi nimamo knjigarna. Slovenci nimamo tiste zlate zaloge klasikov knjigarna, Mire Mihelič žal tudi ne. In potem smo se pač nekako lotili tega projekta, najprej smo v bistvu razpisali, trem različnim oblikovalcem smo prosili, da dajo osnutke, naslov so urednice izbrale, skratka, da bi dosti kompleksen projekt za tako mehno založbo. Jaz si sploh ne predstavljam, da bi mi morali sodelovati s 60 avtorji in avtoricami. Mislim, da bi bilo to zelo težko, ker pri antologiji je bilo drugače. Irena Novak Popov je izbrala pesmi, zadej smo dodali tudi biografije, zato da ljudje vejo, kdo je bil to. In je bilo vse nekako bolj pregledno, ne? 60, ne vem, če bi uspeli, ampak smo dobili pač projekt na mizo. Jaz vem, da sem takrat rekla z mašenco, ne? Ne vem, kako da tega drugi niso videli, in smo seveda načrtovali prodajo, ne? In nekaj, kar bom zdaj povedala, je mogoče zelo zanimiv, ne? Mi smo poslali najbolj uspešnim slovenskim podjetjem ponudbo, in sicer spomnim, enkrat konc pomladi, da če bodo naročili 50 izvodov, bodo lahko imeli logotip nekje na koncu knjige. Ne na platici, ampak znotraj. In prvi človek, ki me je poklical na morje, je bil direktor nekega elektropodjetja, ki je naročil 50 izvodov. In meni je na koncu pogovora, ki je bil seveda, aha, se bo odprl, ne, je že, kako pa to, mislim, kaj imate pa vi z literaturo in zgodovino in tako. Je rekel, vse naše stranke, ta najbolj pomembne, so računovodkinje. One bodo to prebrale in bodo vedle in noter so tudi, je tudi Jula Molnar, in bodo dobile samozavest. In tako se je zgodilo, da smo mi v bistvu takrat tiskali prvo naklado 2000 izvodov, samo 1600, pa še nekaj je bilo uporabnih, ker je bil takrat to tudi za tiskarno kar kompleksen projekt. Ni bilo tako enostavno, tiskarna Grafika Soča je še danes edina tiskarna v Sloveniji, ki ima direktorico žensko. In je takrat bila že direktorica ženska. No, in smo prodali v bistvu nekaj 100 izvodov v prednaročilu. To pomeni, da smo v bistvu ta sredstva pridobili, nekaj smo dobili tudi od države, ne, neko subvencijo 6000, tako da smo nekako videli, da bomo lahko finančno to sestavili. Knjiga se je potem razprodala v nekaj letih, ne, čisto vse takoj, ne, ampak tudi je bilo neverjetno, ne, hitro v bistvu za tako drag projekt. Tako da, ja, lahko rečem, da gibanje, ne, to ste me še vprašali. Nenadoma so naredili v Muzeju novejše zgodovine razstavo ženske v 19. in 20. stoletju. Nenadoma so se snemali dokumentarni filmi, nastale so monografije o posameznih ženskah, predvsem literatkah, ne? Ampak
nastale so literarne nagrade, imamo zdaj literarno nagrado po Fanny Kaufman, po Šulerjevi tudi, ne, v Gropi, po Miri Mihelič, ja. No, tako da dejansko je nastalo neko gibanje. Ne. To gibanje, čisto nakratko, se je bilo tudi v naš šolski prostor. Glede na to, vem, že zavijate z očmi, poznamo dobro, ampak vendarle, glede na to, da delate v Peni in da ste na eni od okroglih miz, ona ve, povedali, kaj se dogaja v učbenikih s pisateljicami in pesnicami, dveh stavkih, ali lahko poveste, kaj se dogaja? Verjetno enako, kot se dogaja tudi s zgodovinsko pomembnimi osebnostnimi ženskami v zgodovini, ni jih. V učnih načrtih, kljub dejstvu, da je šolstvo precej feminiziran poklic in veliko žensk sodeluje pri pripravi tih učnih načrtov, žensk ni. Tako da v osnovni šoli govorimo o obveznih vsebinah, ni nobene več. Nobena pisateljica, pesnica, otroška, mladinska, kakršnakoli, ni več med obveznimi vsebinami. Na maturitetnem eseju pa smo imeli doslej samo dve ženski Slovenki, recimo. Mislim, da je bila Maja Haderlap, pa naj če bi še kdo od žensk. Skratka, to je precej porazno, ne, ker v bistvu s tem otroci že v rani mladosti vse skupaj samo z enim očesom gledajo. A se na Penu pogovarjate o tem ali odreagirate na to situacijo? Ja. Kot na nek način pristojna institucija. Da, ja. Smo naredili posvet na to temo pred leti, mislim, da bo treba ponoviti, ker takrat so se nekako zavzeli, da se bo to spremenilo in vsakič, ko je učni načrt, se spreminja, se to dogaja, mogoče v poletnih mesecih, en teden, od 1. do 7. julija ali kaj tacga. Skratka, ne moreš imeti tacga močnega vpliva, seveda se pogovarjamo in tudi dve leti nazaj, ki je absurdno bila maturitetna tema ženska na odru sveta. Igre so pa napisali štirje moški, ne? Smo se razburali, seveda smo se razburali, ampak nekako ne pridemo do pravih ušes za to. Da, ja, žal. Če ne sam eno prigodo dodati k temu, pa to težko je karkoli spremeniti na področju, prav tem področju, šolstva mi z, mislim, da po seveda pozavljeni trudici, zdaj se ne spomnim katerega leta, ampak glede na to, da smo imeli tudi na veliko kar nekaj projektov zgodovini žensk, smo s kolegicami pripravili natančno analizo vseh učbenikov, to ponudili direktorju Zavoda za šolstvo, takratnemu ministru. In dejansko to je pač bilo popolnoma, mislim, brez kakršnekoli reakcije, brez kakršnekoli in mislim, da je takrat celo Pahorjeva vlada, ne, tako da, da je res težko karkoli, tako da lahko samo povdarim, kot je povedala Tanja. Tu je, mislim, verjetno bi treba zelo, zelo organizirano in zelo premeteno nastopiti. Magistrica Marta Kos, vi ste predsednica Združenja ONAVE, Združenje za povezovanje strokovnjakinj in promocijo znanja. Spremlja nas na Facebooku, v zadnjih dneh, v zadnjih tednih ste pravzaprav objavili nekaj teh portretov, krajše različice, in s tem pravzaprav napovedovali ponovni ponatis te knjige. Danes je ta knjiga ponatisnjena, bilo je že nekajkrat sugerirano, včeraj da je to... Včeraj iz tiskarne, ampak pa sugerirano je bilo, da je to lahko lepo darilo ob jutrišnjem dnevu, mogoče ne samo za ženske, mogoče ne bi bilo slabo, če bi še moški to tole prebral pa pogledal. Ampak mene, tisto, kar me zanima, je seveda, zakaj ste se v združenju odločili za ponatis te knjige, kakšno vrednost ste videli v njej, na kakšen način ta knjiga pravzaprav izpolnjuje cilje vašega združenja? Kriva si ti, Tanja. Tanja je članica našega združenja, angažirana in ko sem prvič prijela to knjigo, rekla sem, da moram še kupiti še za druge ONAVE-ke, moramo narediti reklamo. Ne vem, če se sliši. Ampak knjige več ni bilo na trgu. In ker so v projektu same ženske bile,
In tudi tokrat so same ženske, smo prišli hitro do realizacije, da imamo zdaj ponatis, tudi ponatis te knjige. Zakaj? Predvsem zaradi tega, ker vedno znova ugotavljamo, pa zdaj na zadnje smo se pogovarjali, kako težko je v šolstvu z dokaznimi gradivi kaj spremeniti. Dolgo časa smo verjetno preveč verjeli, da se bodo stvari v družbi, tudi v Sloveniji, spremenile v dobro enakosti spolov, pomeni tudi žensk same od sebe. Nikoli se ne. Vedno se vzpostavi, Andreja, nenaravni red, po katerem imajo vedno prednost moški, več jih je na vodilnih položajih, v povprečju imajo višje plače in več jih je tudi v medijih in na javnih dogodkih. To, kar danes tukaj vidite, je res redka izjema. Tukaj nas sedi 2, 4, 6 žensk in moderira moški. Res je izjema. Ponavadi je, bistveno manj kot, ali so tudi že sami meneli, a ne sami moški, ali je malo, bistveno manj žensk, moderira pa lahko recimo ženska. Pomeni, da smo prestreljeni s patriarhalnimi vzorci, ki se obnavljajo na bolj na nezavedni ravni. Naše združenje je specifično predvsem zaradi tega, ker si prizadevamo ne za vsa vprašanja ali feminizma ali enakosti spolov, ampak si prizadevamo za večji delež žensk v medijih in pa na javnih dogodkih. Ne bom rekla, da je to tržna niša, sem bila izjemno presenečena, ko sem se odločila, da bi rada to združenje naredila, da se s tem še nihče ne ukvarja. Namreč zdaj je to dokazano tudi že z znanstveno raziskavo, ki smo jo naredile. V medijih imajo moški 3 do 4-krat več prostora, kot ga imamo ženske. Danes imamo tu i predstavnike medijev in predstavnice medijev tukaj. Ne govorim o tem, da mediji to delajo za nalašč, ker bi imeli kaj proti ženskam. In ravno to je tisto najhujše. Namreč, kar po inerciji se nam dogaja, ker ne razmišljamo o tem, da imajo spet prednost moški. In zdaj nazaj k vašemu vprašanju. Ker imajo vedno prednost moški? In eden od razlogov za to je tudi v manjši samozavesti žensk, ko gre za nastopanje v medijih, pa spet ne krivim samo ženskam, ampak so velikokrat spet krivi tudi, ne, patriarhalni vzorci, pomeni, potrebujemo vzornice, potrebujemo motivacijo in kaj je boljša motivacija, kot prebirati to knjigo, ki mora absolutno v vsak slovenski dom. Res kot motivacija ali kot inspiracija. Namreč, najprej smo dobile dovoljenje, moram reči, da to tako zelo hitro funkcionira. Gospa Alenka, jaz napišem mail, ona takoj. Ali dovolite uredniški odbor, da bi me najprej vprašam seveda Milico, kako to gre, in pa pišem gospe Alenki, ali dovolite, da bi vsak petek na Facebook strani našega združenja, tako se je začelo, objavljali izsledke, povzetke. Pomeni inspiracija, motivacija, namreč, če je uspelo tem ženskam v bistveno težjih razmerah, kot jih imamo mi danes, presneto, zakaj ne bi še nam. Zdaj boste rekli, ne, da sem borbeno nastrojena, to mi velikokrat tudi očitajo. Seveda sem. Podatki iz današnjega življenja, kjer priznam, ženskam v Sloveniji ne gre slabo, ampak podatki iz današnjega življenja. V oddaji Arena nacionalne televizije je bilo v lanskem letu 20% gosti, 80% gostov. V oddaji TV Intervju nacionalne televizije, ena najbolj gledanih oddaj, nedeljo zvečer, 20% gostov, ostalo gosti, eno leto nazaj 12,5% gosti. Odmevi približno 21% gosti v lanskem letu, 24 ur zvečer 22% gosti. En del, kar zadeva medije. Drug del so pa recimo nagrade, na začetku ste jih omenjali, pa še kasneje tudi. Kako presneto nas družba drugače vrednoti kot moške. Od osamosvojitve naprej je najvišje državno odlikovanje prejelo 13% žensk, ostalo moški.
od osamosvojitve naprej je Prešerno nagrado za življenjsko delo prejelo 17% žensk, ostalo so bili moški. Pri znanstvenih nagradah različno so se imenovali približno 20% žensk in od včeraj naprej, zdaj spremljamo tudi statistiko nagrade gospodarske zbornice Slovenije, sicer za daljše časovno obdobje, 7,6% žensk, ostalo moški. Če k tem številkom lahko dodam še eno, ki jo znam na pamet, Filozofska fakulteta je zdaj stara 103-4 leta. Jaz sem bil 54. dekan Filozofske fakultete, trenutno pa imamo 4. dekanjo v stoletni zgodovini. In mislim, da je to matrica, ki velja za marsikatero področje. Združenje Ona ve je pravzaprav relativno novo združenje in na nek način nek nov fenomen v slovenskem prostoru. Vas ne moremo postaviti na Metelkovo, v grassroots feministična gibanja, pa o Metelkovi govorim v najboljšem pomenu besede, tudi sam sem v osnovi Metelkovec. Ne moremo vas postaviti v kontekst neke institucionalizirane organizacije ali pa urada, kot je bil recimo urad za žensko politiko v začetku 90-ih. Nekje vmes ste in zgledujete se pravzaprav, če se ne motim, po tujih zgledih, tudi v tujini obstajajo podobna združenja. A mi lahko samo na kratko poveste, kakšni so vaši zgledi, odkot prihaja ta ideja in kako boste ta razmerja števil spremenili. Zagotovo z borbenostjo, v tem ni nič slabega, se mi zdi. Hvala, lahko samo še to o knjigi povem. Najprej smo rekli hop, potem pa skočili, ne, Mateja, naša podpredsednica je tam, ko sva vedno ko brainstormava. In potem smo rekli, ok, bomo šli v ponatis knjige. To je bilo prvo vprašanje, a naše združenje to sploh lahko naredi. Smo preverili, lahko naredi. Potem, kako se pa to dela? In seveda potem je Tanja skratka ves know-how, kako se založi knjigo, draga Tanja, brez tebe, tega res ne bi zmogli. Drži, združenje Ona ve ni klasična feministična organizacija, ampak če se boriš za enakost spolov, enostavno imaš tudi feministične komponente. Ne vemo pa za vse naše članice, ali razmišljajo tako ali ne. Namreč imamo mrežo strokovnjakin, jezilo nas je, ker so mediji velikokrat ali organizatorji dogodkov rekli, saj mi bi že povabili ženske, pa jih ne najdemo. Osnova našega delovanja je spletna mreža strokovnjakin, na današnji dan jih imamo 527, kjer lahko razporejene po različnih področjih, kjer lahko potem mediji, organizatorji dogodkov, poiščajo strokovnjakinjo in jo potem tudi povabijo. In edini pogoj ni članarina, nekaj to ni članstvo v združenju, edini pogoj je, da ženske seveda se odzovejo medijem in potem gredo medije tudi nastopati. Idejo sem dobila v Švici, kjer tudi živim in sem živela takrat, kjer so se švicarke pred parlamentarnimi volitvami leta 2019 izjemno organizirale. Namreč Švica je konzervativna država še vedno in je bila, na zadnje so dobile nevolilno pravico v Evropi. Organizirale pa so se na način, da so najprej začele izobraževati ženske, da bi več kandidirale. Skoraj da dobesedno so hodile od vasi do vasi in rekle, ok, Tanja, ti znaš lepo govoriti, ali si pripravljena kandidirati. In če je rekla, recimo, ne morem, imam 3 otroke doma, bi mi sicer pa zanimalo, so rekli, me ti bomo uredili varstvo, tebe bomo pa usposobili z veščinami nastopanja in tako naprej. In potem so tudi ugotovile, da pa ni dovolj, če imajo samo ženske, ki so pripravljene nastopati, ampak da morajo nagovoriti tudi drugo stran in so ustanovile mrežo. Ustanovilo jo je pa združenje Allianz F, to je združenje švicarsko, kjer je več kot 100 organizacij, ki se ukvarjajo z vprašanji žensk. In so ustanovili potem spletno mrežo shenows.ch. To je bila ideja. Ena od ustanoviteljic te mreže je znana švicarka poslanka, ki sem jo poznala in sem prišla k njej na sestanek in sem rekla, jaz bi pa to naredila v Sloveniji. In je rekla, kaj pa potrebuješ? Sem rekla, vse. In dobili smo vse razne računalniške kode,
za spletno stran. Pomeni, ime lahko enako uporabljamo in v Švici so zelo ponosni, še posebej zaradi tega, ker smo potem nadgradili to našo mrežo. To zdaj prenašate tudi v Srbijo, če se ne moti, ne? Tako, ja, smo imeli že prve pogovore, tako da v prvi polovici letošnjega leta bomo imeli Ona zna Srbija. K tej zgodbi o ponatisu te knjige je potrebno dodati še en košček, ampak zelo pomemben košček. V prvi vrsti je to finančni košček, ampak po ozadju teh financ je tudi razmislek in vsebina. Z nami je Romana Žirandon, predsednica uprave Loterije Slovenija. Moram priznati, da sem bil včeraj na okrogli mizi, kjer ste sodelovali, pravzaprav presenečen nad podatkom, da Loterija Slovenija, nikoli je nisem gledal, tako 80% svojih prihodkov vrača nazaj v družbo preko invalidskih organizacij, ampak tudi drugih humanitarnih in podobnih projektov. In predvidevam, da je enako spolu tudi nekaj, kar prepoznavate kot pomembno vrednoto in da ste se zato odločili za to, da podprete finančno ta projekt. Ja, prav imate, če bi bila zelo kratka. Je pa tudi kar veliko vsebine zadej. Namreč drži, običajno da se ljudje prepoznalo predvsem po milijonarjih, po milijonih. Tudi to drži, Loterija Slovenije je platforma, preko katere velika množica ljudi za denar, ki ga ne pogrešajo, to je naš koncept za malo denarja, zbira denar za visoke sklade za glavne dobitke. To pomeni, nekdo največji srečnež za dane glavni dobitek in mu to lahko spremeni življenje. In tudi že smo veliko slišali pač danes v zgodovini, pred 600 leti so Belgijci v mestu Bruž organizirali prvo loterijo. Takrat so vsi meščani mesta lahko na enako za malo sredstva kupili srečko in na javnem trgu so žrebali, lahko si zadel kelih, kovanec, glavni dobitek je bila obrt v središču mesta. Ampak to ni bilo bistvo, niti takrat, niti ni danes. Ne? Včasih so s temi sredstvi, se pravi preko loterije, je mesto Bruž poskrbelo za javno dobro, za vse meščane. Poplačali so mestni dolg, naprimer, ojačali zidove mesta, gradili bolnišnice, vodovode. In koncept loterije v Evropi se kar borimo v okviru Združenja evropskih loterij tudi za neke vrste priznanje, neke dediščine kulturne tukaj, je do danes enak. In bistvo Loterije Slovenije pri nas je še vedno, da povezujemo prebivalce Slovenije pri zbiranju sredstev za financiranje invalidskih, humanitarnih in športnih organizacij. Konkretno, recimo v zadnjih 10 letih, od Loterije Slovenije je Fundacija za financiranje invalidskih, humanitarnih in športnih organizacij prejela 90% vseh sredstev svojih. Do njih dostopa 350 tisoč ljudi in posredno njihovih družin. Fundacija za šport je na ravni zadnjih 10 let prejela od Loterije Slovenije približno polovico vseh sredstev, z njimi financirajo vrhunski šport, pa tudi številne objekte se prenavlja, gradi športne, v katerih praktično vsak prebivalec lahko sodeluje. Ne? Tako da to je neko jedro, ali pa to družbeno dobro je vgrajeno v nek naš DNA, mi smo v zadnjih letih še bolj postavili v ospredje delovanja Loterije Slovenije. Hkrati se pa tukaj ne smemo, ne bi bilo prav, da bi se ustavili. Jaz se rečem, tudi mednarodno velikokrat, to samo pove, kam denar gre. Nič pa ne pove o tem, na kakšen način smo do njega prišli. Če do njega bi prišli na nek družbeno neodgovoren način, spet nismo kaj dosti nadeli. Ne? Vendar so to ena vrsta igre na srečo. Tako da, tukaj pa zdaj pridemo do tega bistva. Jedro delovanja Loterije Slovenije je, da igre niso samo zabavne in primerljive z evropskimi, ampak da so za prebivalce predvsem tudi varne. To pomeni najprej, da niso zasvojljive, da za sabo ne puščamo žrtev pri storitvah in igrah, kot so koncipirane, in drugo, da so pošteni. Pomeni ni kriminala, goljufije, pranje denarja, vse to. Ne? Zdaj, če je to jedro, pa to seveda ni dovolj. So tudi drugi družbeno škodljivi načini, na katere lahko deluješ. In mi smo si zadali pač nekaj prioritet.
In kot ste rekli, ena od njih je, mi že leta gradimo vključujočo družbo, tako, ki dejansko na prvo mesto postavlja interno kulturo, sodelavce, kjer želimo, da se vsak pri nas, tudi naši deležniki, počuti sprejet, viden, da lahko sodeluje na nek vključujoč povezovalen način. In mogoče pa jaz lahko ene druge številke tukaj povem, v družbi je zelo tole piska, ne? A kaj naredim? Razum, da greste bliže mikrofonu, ne? Pa če si probiš, probam po še zdravljenju. Ne, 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 probaj dres. Probam še to. Ne, ne, ne piska tako, da bi bilo motetno. V družbi je pol-pol približno, nekoliko več je žensk zaposlenih kot je moških, to je historično tako. V nadzornem svetu je 40-60 razmerje v korist moških. Uprava, res da sva samo dva, to moram povedati, je 50-50. In pa vodstvena ekipa, mi imamo dost horizontalen način vodenja, imamo kar široko vodstveno ekipo, ki je pa razmerje 65-35 v korist žensk. Iz te 50-pol-pol približno populacije ni bilo treba nekaj hodov posebej na tem delati, da je razmerje takšno. Bo pa v prihodnje verjetno treba delati na tem, da pa ne bo šlo preveč ali pa zavestno gledati. Želimo, da pač govorimo o manj zastopanem spolu, no, v takem primeru. No. Tako da zdaj, če rečem to, da jaz, ko sem tudi to knjigo videla prvič, ne moram opisati. No. Jaz sem živela v veri, da so bile pač ženske v 19. in 20. stoletju zelo redke, ki so puščale za sabo družben odtis in seveda to, in kar sem slišala še o zalogah, popolnoma spreminja neko percepcijo. In zato, ker se mi zdi, sem seveda nesla to idejo v družbo po pogovoru z Marto in najprej seveda kot gospodarska družba moramo pogledati, ali je neko tako sponzorstvo, če temu rečem, utemeljeno. Absolutno da, pri nas je ena od trajnostnih prioritet enakost spolov. Tudi širše, ne samo znotraj družbe, tako da tukaj ja. Predvsem pa mislim, da ker je to, da taka stvar izide, meni se zdi, včeraj je bilo rečeno, ti si rekel, mislim, da je to spomenik, mislim, da ja, z obelodanjenjem vpliva teh 129 gospa, mislim, da je njihovih res zelo, zelo močno spregledanih prispevkov, smo pač veseli ali pa rečem počaščeni, da lahko pomagamo ta zadnji delček odstirati ta dejstva, ki smo se jih pravzaprav navadili kar spregledati. Boste to knjigo nesli tudi v Evropo, ste namreč tudi predsednica Združenja evropskih loterij. Ja, zagotovo. 4. in 5. aprila na Bledu gostimo 11 članov izvršnega odbora Združenja evropskih loterij iz vseh največjih držav in poskrbela, da jo bodo videli. Za konec, ker počasi moramo zaokrožiti, ker nas tam zunaj čaka pogostitev, bi se rad vrnil še enkrat k trem urednicam, soavtoricam te knjige. Profesorica, še bih prej ste rekli, da če bi vedeli, da bo to trajalo 7 let, da ne veste, če bi se tega lotili. Zdaj le po tej okrogli mizi, po vsem, kar ste slišali, a ste še vedno taki? Kaj ne rečem? Takrat smo pač imeli to energijo, motiviranost in smo to naredili. Nekako je delo relativno dobro teklo. Ni bilo intenzivno, ampak je dobro teklo. Tako da verjetno bi naredili nekaj podobnega še tudi danes. Stvar ni čisto zamrla, bom rekla. Poskušamo tudi, začenjamo pač s delom na nekem nadaljevanju, ki potrebuje drugačno organizacijo, ne takšno, kot je bila pri tej knjigi, ampak mogoče nam bo uspelo. Profesorica Virginija, vi ste seveda zgodovinarka, verjetno najbolj poznate ta del zgodovine, ampak vendarle, ko ste delali na tej knjigi, a je pa kakšen moment, ki vas je presenetil, kakšna lekcija nova, ki ste jo dobili?
Tudi ko se ukvarjam z ženskimi biografijami, najdem vedno, bom rekla, neke novosti, ki kljub temu pač, da so moji izpusti v prejšnja obdobja pogosti, vedno me nekaj preseneti, ker pač biografsko gradivo je vedno zelo bogato, ker so naša življenja pač raznovrstna, bogata, tako da drobcev je seveda zelo, zelo veliko. To, kar mene preseneča, in zdaj smo slišali pač tudi podatke, ne? Jaz se zelo dobro spomnim, kakšne so bile reakcije nekaterih velikih založnikov takrat. Ne? Obravnavali so nas kot amaterke, nekompetentne. Ne? Vse s svojimi akademskimi naslovi in svojimi raziskovalnimi poti. In ta odnos, ne, mislim, tu je srž tega problema. Tega odnosa je še zelo veliko. Ne. Danes tu pač poglejmo, ne, kako smo, bom rekla, razporejeni. Prej je naša dekanja govorila seveda o vseh lepih zadevah. In teh lepih zadev in krasnih norm je izredno veliko. Ampak potem, ko trčimo ob tisto mentaliteto, ki smo jo mi pač kot avtorice takrat doživeli, kot v bistvu še vedno ta odnos nedoletnosti. Ne? In tu po moje tisto jedro, ki pač ga moramo enostavno, in mislim, da je to zelo težko. Zelo težko, ker kot vemo, naš senat je glede enakih možnosti, enakopravnosti, vedno zelo naklonjen. Ne? Kaj se potem dogaja v konkretnem življenju? Mislim, da vsaka od nas bi lahko marsikaj povedala, ampak to bi bila druga problemica. Ja, na ta vrata in no, ta trtore je potreba verjetno še kar nekaj časa trkati, čeprav mogoče bi si optimistično upal napovedati, ker zdaj smo že povedali, ne, da prihaja nova knjiga, da bi več taka skrivnost, da mogoče se bodo pa založniki zdaj malce bolj postavili v vrsto, kot so se pri prvi knjigi. Profesorica... Da bomo vse pripustili. No, to, ja, to je, da vem, če bomo vse pripustili. To je pa zdaj lepota tega boja, da na koncu lahko potem izbiraš. Profesorica Antič Gaber, to je zdaj istočnica še za zadnjo besedo. Kako zdaj to novo knjigo na kratko pripravljate? Vem, da še ni v porodnišnici in tako naprej, da bo še nekaj časa trajalo, ampak vendar za zaključek par besed. Ja, profesorica Šelih nas je ponovno zbrala skupaj pred dvema, ne? Dvema leta. Že to, ki je čas neče. Še pet let imate. In vprašala, če bi bile za to, da nadaljujemo. In seveda smo vse tako rekli, da, a ne? In se je že začelo valiti. Skratka, nabiramo predloge za vključitev, naredili smo široke mreže, pozivov, poslali na celo vrsto naslovov. In prav danes sem pogledala na tam, kjer zbiramo predloge, imamo že 155 predlogov iz različnih področij, tudi novih področij, ki jih prej nismo imeli, in sicer iz področja posebej bomo naravoslovje obdelali, tehniko, gospodarstvo, ki prej ni bilo vključeno, fotografijo, arhitekturo, to je gotovo novo. Skratka, sem razkrila, kaj delamo, predlogov, kot rečeno, je veliko, zdaj bomo morali narediti tudi selekcijo zaradi tega, ker verjamem, da vseh predlogov ne bomo mogli, iz vseh predlogov ne bomo mogli narediti portrete. Tudi še vedno se namreč opažamo, da se srečujemo s pomankom gradiva, materialnega gradiva, se pravi čisto materialne obliki gradiva, iz katerega bi lahko črpali, da bi delali portrete. Eno posebno poglavje je zbiranje na fotografiji, ko verjamem, da bo poseben zalogaj, tako da sedem let, ampak teh pet let bo tudi tukaj zelo hitro minilo. Ampak začelo se je valiti in se bo valilo naprej, tako da jaz mislim, da v nekaj letih bomo uspeli to knjigo privesti do konca. Ampak časovno, če se ne motim, nadaljujete po letu 1920, kjer se ta knjiga konča.
nov nabor je od leta 1920 do 1940 rojenih žensk, še vedno naš metodološki pristop, da so umrle in da so pustile nek pečat v slovenskem prostoru, s tem, da smo rekli, da bomo malo tudi geografsko pogledali, da pokrijemo različna področja, kar je pa še posebno za nas. Marta, mislim, da vem, kaj želite povedati. A lahko, vse ste me včeraj slišali. Knjigo lahko seveda danes zunaj kupite, stane 29 evrov. Ni popusta! Popusta pa ni zaradi tega, ker v združenju ona ve, delamo vse prostovoljno. Pomeni, vsa razlika med vhodnimi in izhodnimi stroški gre že v sklad za drugo knjigo. In za vsako knjigo, ki jo kupite, že prispevate k temu, da bo druga knjiga prišla na trg. Samo še zaključna beseda. Sicer je bilo povedano, da je to otvoritveni dogodek Dneva enakosti spolov, pa vendar bi vam rada rekla, da teh dogodkov bo še veliko. Na naši spletni strani lahko najdete povezavo. Slovensko sociološko društvo vas bo sproti obveščalo, pa tudi naše mreže v drugih dogodkih, tako da ste vabljeni tudi naprej, da se nam pridružite v Modri sobi ali kakšnem drugem prostoru. In s tem mi je bil zdaj ukraden zaključek, ker sem točno to želel povedati tudi sam. Najlepše se zahvaljujem vsem udeleženkam prve okrogle mize letošnjih Dnev enakosti spolov. Hvala lepa, da ste se odzvale. Vabilu hvala lepa za to res obsežno delo in pomembno delo. Hvala, da to delo podpirate, da ste prepoznale pomembnost tega dela, da ga lahko ponovno beremo in ne nazadnje kupimo tudi za darilo ali kakšno drugo priložnost. Vam hvala lepa, da ste se odzvali po vabilu in kot je bilo rečeno, vabljeni še na druge dogodke, kateri so ti, pa lahko pogledate na naši spletni strani Filozofske fakultete. Zdaj pa vse skupaj vabim še pred Modro sobo, da nadaljujemo pogovor, tukaj moramo zaključiti, ampak zunaj pa je še prostor za kakšno vprašanje. Hvala lepa.